Ne, pridem, ne, pridem, ne, ali naredimo eno sliko še takole? Ja, dobro, ajde, ajde. Ampak tako, da ste obrnili, da bomo spravili. Vse klene, da bomo dali samo to čez en Pet nazaj malo, no, daj beš nazaj malo, no. Aj prav, ne šlo malo nazaj. Ne, ne gremo tam. Ti, ja, ti. S tem tvojim softerem. Ne, se terst. Ti generik, ki se da rekordiram. Dobro, mogoče pa vsak od nas nekaj rekel, pa se da ukrade. Za nas je to pomembno, gre za prvi korak, da ustvarjamo pogoje, da državni zbor, mi to upamo, mi to želimo, sprejme naš predlog spremembe zakona o minimalni plači, ki popravlja veliko krivico. Ta krivica je preprosto v tem, da tisti, ki nima minimalne plače, pa delajo po noči, med prazniki, v nedeljah, imajo pravico do dodatka za posebne pogoje dela. Medtem ko tisti, ki imajo minimalno plačo, te pravice nimajo, pa delajo po noči, delajo med prazniki, delajo v nedeljah. Skratka, to veliko krivico želimo odpraviti in mi upamo in verjamemo v veliko večino poslank in poslancev, da bodo v parlamentarni proceduri podprli naš predlog. Sedaj smo v fazi, ko bomo to izročili predsedniku državnega zbora. On bo določil 60-dnevni rok, da bomo zbrali 5000 podpisov v Roljnik. Karakter tistih podpisov bo nekaj drugega, kot je, ko so ti podpisi, ti so neformalni, ampak izjemno pomembni, ker sporočajo, da podpisniki podpirajo to akcijo. Tako da, mi smo pripravljeni na delo, ki nas čaka z overolnimi podpisi, pa z prepričevanjem poslank in poslancem, da glasujejo za predlagane spremembe. Gospod Cermalič, kako kaže? Predsednik glede na izjave gospoda Mramorja. Mi se pogovarjamo, mi se želimo pogovarjati z vsemi tistimi poslanskimi skupinami, ki želijo nam prisluhniti. In obrnili smo se na vse poslanske skupine in ja, ti pogovori so stekli oziroma bodo stekli te dni. Kar se tiče izjave, ta izjava v bistvu žal ne preseneča. Če mislite izjavo okoli vsega tega, kar je povezano z Evropsko komisijo. To glede izjave gospoda Mramorja, da minimalna plača niti za evro. Glejte, tukaj se nekaj meša. Mi ne posegamo v tista pravila, ki bi avtomatično dvigovala minimalno plačo. Tako da to ni res. Je pa res potrebno vedeti, da se je letos minimalna plača povečala za 1 evro. Jaz upam, da minister za finance to ve. Ne, za 1 evro se je dvigala minimalna plača. To, kar zdaj počenemo, ne gre za a priori dvig vseh minimalnih plač, ampak gre za izjemno majhno število ljudi, ki čuti pa velike krivice, ki te pravice nimajo. Tako da, žal ne preseneča ta agresivnost, ne, ministra za finance pri tej temi. Pričakoval bi več socialne občutljivosti, ne glede na to, da gre za finančnega ministra. Ampak to kaže na more biti, da verjetno stranka SMC tega predloga vašega ne bo podprla. Tukaj jaz ne bi špekuliral. Ne. Jaz še vedno upam je minimalno, ne, da v tej državi nimamo samo ministra za finance. Pol te ne ramo ne parlamenta, ne strank, ne vem koga drugega, ramo samo enega človeka, ki bo od A do Ž diktiral vse, kako naj živimo. In to ne more biti res. To je njegovo, pač mnenje. Bomo videli. Kakšen je finančni učinek vaših sprememb? Učinek teh je minimalen. Poglejte, mi smo izračunali
smo dobili uradne podatke za javni, za javni sektor. Ne. Čok ne more vredno. Je res, da je v Sloveniji 40 tisoč ljudi na minimalni plači, ampak ti vsi ne delajo v nedeljah, ne delajo med prazniki. Ne? In za javni sektor smo tudi izračunali, za celem letu, za celo leto, če bi to sprejeli, bi proračun stal 60 tisoč evrov. 60 tisoč evrov. Ampak gospod Semolič, eno je vaša računica, eno je po računica delodajalcev. Oni pravijo, da se ne morejo povišiti večji stroškov. Menite, da se ne bi potem godila še večja krivica, ker potem lahko zbude tudi dopuščeni. Moramo biti tukaj pa konkretni, za katere ljudi se danes mi točemo. To so v strukturi tisti, ki imajo minimalno plačo, ki delajo najtežja, najgrša dela. Ne? To so snažilke, to so lahko medicinske sestre, bolničarke, lahko so varnostniki. Ne. To, da uničuje podjetja, ti ljudje svojim delom, če bo za en evro gre na uro, se bi povečala ten. Mislim, takim delodajalcem res ne pomoči. Mislim. Ne se ne raje odrgirajo na druge stvari, na njihove odpravnine, na denar, ki gre v banke, ne. Denar, ki gre za plače tudi te slabe banke, ne, in tako naprej. Tam so pa tih, ne, tako da, ne, je že prav, kar počnemo. Gospod Semolič, stalno gledam. Danes odpravljamo izjemno veliko krivico, ki se že vleče mnogo let, namreč mi že mnogo let želimo, da bi se definicija minimalne plače spremenila. Namreč, definicija minimalne plače ohrani neko veliko krivico, to je, da tisti, ki imajo minimalno plačo, pa delajo po noči, delajo med prazniki, delajo v nedeljah, ne, nimajo pravico do dodatka. Ta dodatek je za vse druge, torej za vse, ki nima minimalno plačo, od 30 do 40 do 50 evrov je višja urna postavka. In to je krivica. To so ljudje, ki delajo v najtežjih delovnih pogojih. Delajo, kot rečeno, po noči, delajo v nedeljah, delajo med prazniki. Ne? In je res upravičeno dosti slabe volje pri teh ljudeh in prosijo in zahtevajo nas, da naredimo to, kar sedaj počenjamo. Kako da že do zdaj niste storili nič? Glede, mi smo, to seveda ne drži. Mi smo pri socialnem sporazumu in vaša televizija, ki še to izredno skrno spremljala, ne? Za pogajalsko mizo, bila to osrednja tema, osrednja tema. Upali smo, da bojo delodajalci to razumeli in da bo to skupen dogovor. Potem smo se prepirali 2-3 meseca za delodajalci. Ampak delodajalci na koncu tega žal niso sprejeli. Delodajalci so bili upozorjeni, če ne spremete, da gremo skupaj, bomo počeli natanko to, kar sedaj počenemo. Tudi poprej smo pri definiciji minimalne plače imeli več poskusov, ker za spremembo zakona je potrebno vendarle imeti za to ustrezno podporo tudi politikov. Ni bilo razumeti. In sedaj smo se odločili, da gremo pač po tej poti. In kaj, če ne bo to uspešno, če bo državni zbor zavrnil ta predlog? Glede, jaz ne bi rad prehiteval dogodke. Ne. Možno je več opcij. No, zadnje tudi nekateri pravniki, ki to materijo poznajo tudi iz drugega zornega kota, zagotavljajo, da bi tudi na ustavnem sodišču lahko sprožil postopek zaradi neenakopravne obravnave delavcev in delavk, ki jih prinaša ta zakon. Torej, najmanj kar lahko storimo potem, če ne bomo uspeli, tudi to. Dobro, hvala.